Zobovilka. Ali zobna vila nam razkrije skrivnost zdravih zob. To sta Filip in Katarina. V vrtec hodita. Filip pa je že tako velik, da pojde jeseni v šolo. Ves popoldan sta se igrala na vrtu. Zdaj postaja temno in čas je, da se odpravita v posteljo. V kopalnici sta in tja pride tudi mama, ki drži v naročju še mlajšo sestrico Nežo. Ne pozabita si umiti zob, jima reče, ter prednjo postavi lonček s ščetkama. Potem z Nežo zapustita kopalnico. Joj, danes se mi pa prav nič ne ljubi umiti zobe, se kuja Filip. Če je tako, si jih jaz tudi ne bom umila, se takoj odloči Katarina. O, ta vaj namen je pa precej nespameten, se nenadoma oglasi še nekdo tretji z nežnim glaskom. Pred Filipom in Katarino se prikaže majhna vila. Otroka jo začudeno gledata. Kdo pa si? Bi rada vedela. A me ne poznata? Vpraša vila in maha z majhno zobno ščetko, ki jo drži v rokah, da iz nje pršijo drobceni mehurčki. Jaz sem vendar zobovilka, pravi. Otrokom prinašam presenečenja, ko jim izpadajo mlečni zobki. Poleg tega vem zelo veliko o čiščenju zob. Zdi se mi pa, da vidva ne vesta, zakaj je to tako pomembno. Zakaj pa, bi rad vedel Filip. Saj to je vendar čisto preprosto. Pravkar sta povečerjala med vajnimi zobki in na njih pa so ostali drobni ostanki hrane, odgovori zobovilka. Če jih ne bosta odstranila s čiščenjem, bodo na zobeh naredili prav nevarne zobne obloge. Zakaj pa so tako nevarne? Vpraša Katarina. V zobnih oblogah živijo bakterije, pove zobovilka. In bakterije zelo rade žrejo ostanke hrane, še najrajši tiste sladke. Sama vesta, da morata hoditi na stranišče, prav tako pa morajo kakati in lulati tudi bakterije. Kar izločajo, so kisline. Kisline pa nažirajo zobe in tam na to nastanejo majhne luknjice. Imenujemo jih karies. Filip in Katarina si z nohti postrgata po svojih kočnikih. Oba imata pod nohti belo zobno oblogo. Katarina jo povoha. Fej, kako smrdi! Kaj takega pa že nočem imeti na svojih zobeh. Tudi Filip se kar strese in vpraša zobovilko. A s čiščenjem lahko preženemo te zoprne bakterije? Seveda, reče zobovilka. Če si zobe pravilno čistita, odstranita zobne obloge in tudi ostanke hrane, ki tičijo na zobeh, ter vse preprosto izpljuneta. Otroka takoj zgrabita zobno kremo in jo stisneta na svoji ščetki. Dobro pazita. Zdaj vama bom pokazala, kako si zobe najbolje umijeta, reče zobovilka. Najprej si usta splahneta s čisto vodo, da že pred čiščenjem izpljuneta večje ostanke hrane. Potem je najbolje, da začneta na zunanji strani zob. Nato občetkata notranjo stran vseh, na koncu še ravno površino, s katero grizeta. Pa ne pritiskajta premočno. Moja mami pa pravi, da si moram najprej očistiti zgornjo površino na kočnikih, s katero grizem, potem zunanjo in nazadnje še notranjo stran. Skrajšeno se temu reče ZZN, izseže v besedo Katarina. Seveda lahko čistita svoje zobe tudi v takem zaporedju, reče zobovilka. Pomembno je, da to delata z majhnimi krožnimi gibi. Če tega še ne zmoreta, si jih čistita tako, da začneta na dlesni in končata na koncu zobka. Od rdečega k belemu, se pravi od rdečih dlesni do belih zob. To je videti nekako takole.
reče zobna vila in jima pokaže pravilno čiščenje. Pri čiščenju zob pa je vsekakor najpomembneje, razlaga zobovilka, da si jih umivata redno in temeljito. Da bodo vajni zobki resnično čisti, si jih morata čistiti okoli 3 minute. Ja še ne poznam na uro, kako bom pa vedela, kdaj so 3 minute? Vpraša Katarina. Dobro vprašanje. Se bom že česa domislila, se smehlja zobna vila. Medtem pa si otroka pridno čistita zobke. Kmalo sta gotova. Odlično, reče zobovilka. Upam, da zdaj vesta, kako pomembno je redno čiščenje zob. Zjutraj, zvečer ali najbolje, kar vedno, kadar kaj pojesta. Sicer nastajajo tiste odvratne obloge. Seveda, seveda, odgovori Filip. Katarina pa prikimava. Jutri gremo z vrtcem na obisk k zobozdravnici. Lahko bi šla z nami, predlaga Katarina. Zamisel ni slaba, razmišlja zobovilka. Torej, nasvidenje jutri. Se poslovi in že izgine. V kopalnico se vrne mama, da bi pregledala, ali sta si Filip in Katarina res dobro očistila zobke. No, odlično, junaka, ju pohvali. Danes pa res ne morem odkriti ničesar več na vajnih zobeh. Čudovito sta si jih očistila. Filip in Katarina si pomežikneta in izgineta v svoji sobi. Naslednjega jutra si Filip in Katarina zobe znova do dobra očistita. Filip bi rad našel zobovilko, a te ni na spregled. Tudi, ko se oblačita, vile ne odkrijeta. Mama ima pripravlja kruhke in jabolka za malico vrtcu. Spravita jih v torbici. Nežo posadijo voziček in odhitijo proti vrtcu. Vrtcu se otroci podijo naokoli, zato jih vzgojiteljica Helena pokliče k sebi. Kot že veste, bomo danes obiskali zobozdravnico. Rada bi si ogledala vaše zobke in vam povedala nekaj o pravilni negi. Še prej pa bomo zajtrkovali. Helena postavi na mizo košaro jabolk in korenčka. Lepo, da ste si prinesli kruhke, reče. Če želite, pa si lahko vzamete tudi kaj iz te košare. Sadje in zelenjava sta za zobe še posebej zdrava. Jaz imam pa kruh s sirom. A je to tudi zdravo? Bi rada vedela Katarina. Seveda, pravi Helena. Še posebej polnozrnati kruh, saj imajo z njim zobje kar dosti dela. Kaj pa je slabo za zobe? Vpraša Sebastian. Mislim, da čokolada, sladkor, čips in bomboni. Se svojim znanjem pohvali Max. Tudi sladke pijače škodijo zobem, razloži Eva. Tako je, reče Helena. Sladkarije se še posebej rade in močno obesijo na zobe. To pa privablja bakterije. A tudi druge stvari, ki jih grizete, žvečite in pijete, morate oščetkati zob. Mar potem nikoli več ne smemo jesti sladkarij? Zaskrbi Katarino. Lahko jih jeste, a izogibajte se preveč lepljivim sladkarijam, bombonom in sladkim napitkom. V vrtec prinašajte kaj bolj zdravega, odgovori Helena. Na poti k zobozdravnici Filip na skrivaj vpraša Katarino. A ti veš, kje teči zobovilka? Katarina v odgovor še dobro ust ne odpre, ko zaslišita tih glasek. Tukaj sem, žepu, nisi me opazil, se hihita zobovilka. Lahko ostanem kar tu, Filip? Seveda, odgovori deček in prav imenitno se počuti. Kmalo pridejo pred zobno ambulanto in potrkajo na vrata. Odpre jim zobozdravnica. Prostoru sicer bolj čudno diši, a zobozdravnica je zelo prijazna. Tako, otroci, najprej se malo razglejte po ordinaciji, da boste videli, kako je pri nas. In če vas kaka stvar še posebej zanima, mi povejte,
pa jo boste lahko še malo potipali in preizkusili. Jih povabi. V ordinaciji je velik stol, okoli njega pa same naprave in pripomočki. Kdo bi se rad usedel na ta stol? Vpraša zobozdravnica. Otroci so malce zadregi, a slednjič zmaga radovednost in potem bi kar vsi naenkrat radi videli, kako to deluje. Max se prvi usede, zobozdravnica pa pritisne na neko stikalo. Stol se dvigne in spremeni v ležalnik. Prižge se tudi luč nad njim. To je pa super, zakliče Max. Potem se stol znova spusti. Tudi jaz bi rad poskusil, tudi jaz, jaz tudi, se oglašajo otroci. Vsak se lahko usede, popelje gor in spet dol. Kako je to zabavno! Zdaj vam bi pa rada pokazala inštrumente, ki jih uporabljamo pri nas. Reče zobozdravnica in dvigne majhno srebrno zrcalce na peclju. To je ustno ogledalo. Pomaga mi, da si lažje ogledam vaše zobke. To tukaj pa je sonda. V rokah drži nekaj, kar je videti kot manjši koničast kavelj tudi na peclju. S tem lahko preverim, ali je v zobu še ostanek hrane ali morda luknjica, ki ji rečemo karies. In da vidim še bolje, imam tu zgoraj to močno luč. Otroci začudeno obkrožajo zobozdravnico. Dovoli jim, da inštrumente celo vzamejo v roke, jih otipajo ter si jih dobro ogledajo. In kaj pride zdaj na vrsto? Nič drugega kot ogled vaših zob. Kdo bo prvi zlezel na stol? Vpraša zobozdravnica. Otroci se tudi zdaj malce obotavljajo. Prvi se opogumi Filip, vstane in reče. Bom jaz. Zobozdravnica z zrcalcem gleda po Filipovih ustih. Zobke preizkusi tudi sondo. Slednjič reče. Vsi tvoji zobje so zdravi. Zdi se mi pa, da se ti en zobek tu spredaj malo maje in ti bo počasi izpadel. Čisto zares? Ves zažari Filip. Zobozdravnica mu podari list papirja, na njem je velik zob, ki se smeji. To lahko pokažeš svojim staršem, tako bodo vedeli, da so tvoji zobje zdravi. Zdaj zobozdravnica pregleda še zobe vseh ostalih otrok. Nekateri dobijo list papirja z jokajočim zobkom, saj je v njihovih ustih našla luknjice. Otroke z luknjico morajo starši pripeljati še enkrat. Zobozdravnica jim bo zobe popravila. Pa sploh veste, zakaj je tako pomembno, da si zobke omivate redno in temeljito? Vpraša zobozdravnica otroke. Vemo, vemo, reče Katarina. Zaradi smrdljivih bakterij. Krasno, vidim, da se že kar spoznate na te stvari, je zadovoljna zobozdravnica. Največ luknjic nastane zaradi preveč sladkarij in premalo čiščenja. Če karies uniči sklenino, to je zunanji ovoj, ki zobek ščiti, potem zobna gniloba prodre v notranjost. In če se to zgodi, nas zob začne boleti. To zverinsko boli, poznavalsko poroča Peter. Enkrat me je zob že bolel in moral sem k zobozdravniku. Zamašil mi ga je zvezdico. Ojoj, vzdihne Katarina in Petra prav sočutno pogleda. Od tedaj si svoje zobe zelo redno čistim, še doda Peter. To je dobro, ga pohvali zobozdravnica. Tako vsaj ne boš dobil novih luknjic. Še boljše pa je, da si zobke tako redno čistite, da luknjice sploh ne morejo nastati. Tako, za danes bo dovolj. Vesela sem, da ste me obiskali, reče zobozdravnica in pospremi otroke do vrat. Hvala in adijo, kličejo otroci. Ko sta Filip in Katarina spet doma, kar tekmujeta, kdo bo lahko več povedal svojim staršem. Mami, danes smo bili pri zobozdravnici in moji zobje so vsi zdravi, žari Katarina. Tudi moji, reče Filip. Pa ne samo to.
Zobozdravnica pravi, da se mi že malo maje sprednji zob in bo kmalu izpadel. Po večeri si Filip in Katarina v kopalnici čistita zobe. In to seveda tako, da se kar se da dobro odstranita ostanke hrane in bakterije. Zobovilka jo zadovoljno opazuje in vesela je njunega uspeha. Odlično sta se naučila. Sem poglej, a vidiš, reče Filip zobovilki. Sprednji zob se mi čisto zares maje. Imaš zato kakšno presenečenje zame? Seveda, a dobiš ga šele, ko ti bo mlečni zobek izpadel, odgovori zobovilka. In še to le pod pogojem, da ta zobek ne bo imel nobene luknjice. Če so mlečni zobki zdravi, potem so tudi stalni zobki, ki zrastejo namesto njih, trdni in lepi. Kako pa skrbita, da so vajni zobki, kot je treba, pa zdaj tako že vesta? Seveda, to nama je jasno, pritrdi Katarina. Zobovilka se ima prijazno nasmehne. In da bo Katarina vedela, koliko časa si mora ščetkati svoje zobe, sem vama prinesla darilo. Po zraku zavihti svojo malo zobno ščetko in pričara velik mavričen milni mehurček. Mehurček pristane na Katarinini roki in se razpoči. Ni ga več, namesto tega pa ima zdaj v roki majhno peščeno uro in za vsakega po eno novo zobno ščetko. O, super! Novi ščetki za Filipa in zame. A kaj je tole? Prav zanimivo je videti. To je peščena ura, pojasni zobovilka. Ko uro obrneš, pesek, ki je v njej, počasi drsi iz zgornjega dela v spodnjega. To drsenje traja 3 minute. In ko je ves pesek na drugem koncu, veš, da so zobki čisti. Poleg tega je čiščenje ob peščeni uri veliko bolj zabavno, reče zobovilka. Žal vajo moram zdaj zapustiti, a kmalo pridem spet na obisk. Čudovito, se veseli Filip. In najlepša hvala za krasna darila. Najrajši bi si zdaj še enkrat umil zobe. Ali pa bo morda le rajši počakal do jutri zjutraj, si premisli. Zagotovo bo veselo.